Angeli na poti življenja. Angeli na poti slehernika križem rok že ne držijo. Vedno so blizu človeka in mu ob strani stojijo. Vestno spomnjujejo vsa Božja naročila in vse, kar je dobro za ljudi, jemljajo neposredno z Božje dlani. Ker gledajo z druge, nebeške strani, poznajo tudi nam še prikrite stvari. Ljudje smo rojeni zato, da bi živeli večno, kar angeli dobro vedo. V nebeški gloriji so brez številnih trumah zbrani, z angelskimi kori so obdani. Eni pa so tukaj blizu. Ves čas med nami, peščico izmed njih ta knjiga predstavi. Naj ti njihova angelska roka poboža. Iz tvojega življenja odstrani vse, kar ti poboža, da boš s bližnjimi in daljnimi živel veselega in mirnega srca ter častil vsemogočnega enega Boga. Moj angel spomina. Na sveti božični večer me je v samotni samostanski sobi brez slehernega opomina obiskal angel spomina. Skupaj sva prehodila del poti, obiskala nekaj ljudi, molila sva in pela, tako je v moji sobi božična noč oživela. Vse polno obrazov je v sobo stopilo, a bilo je še prostora za jaslice in za kadilo. In naenkrat je oče tam pri vratih začel kot nekoč. Sveta noč, blažena noč. Angel spomina pa je poprijel na vso moč. Vse že spi, je polnoč. Sredi pesmi so se oglasili zvonovi. Asiški in ptujski in kjerkoli si bodi. Po vsej zemeljski oblik polnočnicam vabili dobre ljudi. Tudi meni se že bodi. Angel spomina nam tiho oddaleč sledi. Pridno beleži vse doživete božične skrivnosti in jih shranjuje za prihodnje dni. Še. Angel luči. Angel luči se razume, je svetel in jasen. Strah in trepet za temo in za hudobno oko. Ko svojo svetilko pridrvi, v hipu razjasni stvari. Včasih pa tudi pusti, da zorijo dolge dni in še čez mnogo let resnico osvetli. Vsak dan posluša prošnje vijoče, naj vendar posreduje in reši nemogoče. A tudi angel luči skozi zaprta vrata ne more vstopiti. To je ljudem res težko v glavo ubiti, a angel ve, kaj mu je storiti. Potrpežljivo čaka in čaka in čaka. In ko se naposled odprejo vrata duha, v hipu razsveti temine našega srca in sam Bog ga z vero, upanjem in ljubeznijo navda, pa še globoko ponižnost doda. Tako angel luči po cestah sveta drvi, vedno prižgano lučko v rokah drži. Nenehno svetlovo upanja prinaša med ljudi, med narode in ljudstva, mesta in vasi, sosede in bližnje ljudi, v družine, kjer se najbolj veseli. Ta svetla lučka v angelovi roki si ti. Dober večer, dobri ljudje. Prijatelji patra Janeza, ptujsko-gorske Matere Božje in angelov. Predvsem pa dobrodošel patra Janez tukaj v Ptujski gori, kjer si pustil verjetno velik del svojega srca oziroma samega sebe. Pred nami je lepa knjižica s naslovom Angeli na poti življenja. Vidim, da nekateri že držite v rokah. In zaradi te knjižice, oziroma zaradi njegovega avtorja, smo se tudi zbrali.
In zato prosim Patra Janeza, da nas pozdravi. Pa Siško, najprej mir in dobro, pač je mene, sem se že naučil po italijansko. Pa po domače dober večer, res sem vesel, da smo se tako lepo zbrali in bi vas res prisrčno rad pozdravil. Tukaj, kjer sem pustil kohček srca, kot je rekla Dorica, pa ne kohček od otroštva, že ko sem prihajal sem na goro, sem imel vedno posebno odnos do Ptujske gore in seveda, ko sem bil tukaj in ko sem odšel, vedno je Ptujska gora z menoj in tista beseda moje pokojne naše pokojne mame, ki so vedno rekli, pa ko sem odhajal v svet, pa Gorska Marija naj te varuje. Tako da Gorska Marija je kako s celi vami vedno, tako tudi z mamo seveda in vas res pozdravljam posebej. Bi mogel vsakega posebej, ne, ko vidim tu Raške Roma, jaz res posebej vesel, zveste Marijine častilce. Sem prepričan, da bo to še eno prelepo znamenje budočnosti, njihova vztrajnost, ker slejko prej se svetloba razširi in vidi in se je razširila pri zboru Magnifikat, ko smo začeli tako z majhnimi koraki in sem vedno sanjal, kako bi to bilo fajn, če bi se zbor tako osamosvojil, da bi, tudi če ni organista, da bi lahko pel. In evo, na coj so zapeli, ena pel zbor. Torej, potem pa seveda domači patre, ki so me povabili, pa Tine, ta posebe in vse, ki ste tukaj zbrani, vse bo angel, bi bodo kaj spregovorili, pa se bomo ustavili še pri posameznih, pri kom, ki ga angeli posebej omenjajo. Torej, prisrčno pozdravljate. Da pa bo vse tako, kak je treba, prosim patra Tineta kot domačega župnika, da tudi izreče pozdrav. Hvala lepa. Res sem tudi posebno in tudi po skupnost smo veseli, da odhajamo ta večer. Ko je zaokrožil, da bo na Ptuju predstavitev te nove knjige, je pater Janez napisal kratek mer, da bi bilo morda fajn, če bi nekaj knjiga ne vzeli pa ponudili voljce. In malo zatem je bil preblisk dobesedno s neko. Te, če bi pa pater Janez povabili na Ptujsko goro, če bo seveda v tegno, če bo našel sledi te časovne stiske, morda res čas. In namreč se noč je bil na Brezjah, jutri dopoldne že v Piranu in edino do soj, ne? In če bi bilo to v normalnih okoliščinah, verjetno ne bi bilo, ker so pa izredne okoliščine, pa se je pa se je zgodilo. Pater Janez, hvala za tvoj veseli odziv in prihod na Ptujsko goro ob te priložnosti. In da si res ta čas, ki je malo zelo odmerjenega, tudi nam posvetil nocoj. Da si ne samo z nami duhovno nadoč, ampak fizično, da si med nami en od teh čelenih angelov in smo nocoj tako doživljeni in čutim drugemu angeli. Morda dovoli in dovolite, da še eno osebno misel rečem. Pater Janez je bil tudi moj angel varuh skozi mojo mladost, tudi skozi mojo odločitev za redovništvo in duhovništvo in se ti na tem mestu tudi zahvaljujem. Potem, ko si od samotvojem hodu nekako bil postal na Ptujsko goro, da tudi skupaj nadaljujemo delo, ki si ga delal, pot, ki si jo prehodil in nocojšnji večer je čudovit prvi adventni večer, ki se bo nadaljeval še naslednji petek in še 14 dni, ko Patre Milan se svoje svetopisemsko sredino tematiko nas tudi povabil in tužil. In ti želim, da bi se nocoj dobro med nami počutil in da bi še imel dovolj energije, da bi še mnogim, tudi v Piranu, pa še kje
tudi približal te angele, ki jih nosiš v svojem srcu in te spremljajo. Bog te vidi. Tako, ker pa je res tudi tam čas nekako tesen, ne, kot je rekel, pa tretine znoče v Tuski gori, jutri že v Piranu. Zato dobro izkoristimo ta čas, ki nam je dan za to srečanje. Pa bi kar vprašala patra Janeza, kaj je zdaj s temi angeli? Kjer je bil prvi? Kako se je to zgodilo? To je namreč neverjetno. Ne? Prije recimo poznamo knjigo o sestri Kristini, ki je napisal patr Janez pa za patra Miha Drevenška, zdaj pa angeli. Povej nam, kaj je to. Ja, tudi se veste, knjige pač nastajajo, se ojevajo, nekatere tako, druge drugače, nekatere načrtujemo, drugih ne in tako sem jaz tudi, te knjige nisem nikoli načrtoval, da bom napisal knjigo o angelih, nikoli, ampak so enostavno prileteli, ko ste slišali tisti na en božični večer, veste, Asizi je, mnogi ste že bili, mnogi pa se boste, ampak to bom prihranil za konec, ne. Še boste. Asizi, to je Asizi, je na tako res, ima to mistično srce svetega Frančiška, ta grob in okolje in no, tako posebno vzdušje, ne, recimo samostana zdaj 64 patrov, smo imeli takšno božično večerjo, lepo in potem po božični večerji vsak smukne svojo sobo in se pripravljamo na polnočnico, ampak jaz nisem mogel počivati, tistem času sem sedel za mizo in sem kar sem nekaj začel pisati, je ta angel spomina, ki ste ga slišali, potem zvem, da sem napisal še angela Betlehemskega pastirčka, tisto večer do polnočnice in potem so ti angeli kar prihajali, ne, in potem se jaz pisal, pa sem mislil, kaj zdaj to mogoče bi pa mi zarevijo duha Sizija pri meni, ali pa kaj, če bi bo, da, ne, da mi treba pisati tistih člankov, pa bi to obravili, pa sem poslal Dorici, ne, tu strogi Dorici, ne, moji so šolki sicer, da se pohvalim, ne, in ona je potem rekla, ja, ti kaj piši te angele, kaj lovi jih, ne, bo že potem nekaj zarevijo, pa ne bo, ampak bo že, ne. In potem sem jaz to pisal in mi je bilo že enih 40 tam po eno mesec ali dveh. Potem sem rekel, zdaj pa moram jaz to še komu poslati. Sem poslal na 4 naslove, so bili krasni odmevi, taki vljudnostni, lepi. Ampak ena pa mi je napisala, ne smem povedati tela, ne, iz Ljubljane, ena je pa napisala, ja, to pa ni pravi ime, ni prav, ni tega, ni onega, pa pravzo boljše pišiš. In tako naprej sem rekel, aha, zdaj pa to ni več tak. Hec, ne, kak je to vse lepo in dobro. In potem sem se odločil, zdaj bom pa to poslal Hedvig, ne, če poznate magistro Hedvigo Dermol, ona je slavistka in asiška romarka in to je bio duh Asizija, med nami že 30 let v ureja in tako naprej. Jaz njej pošlem in čakam 3 dni nič, pa 10 dni nič, pa 15 dni nič, sem rekel tako, angeli grejo počivati v potarnico 5 dni. Ampak potem, čez 17 dni, 18 dni pa pride mail, angeli morajo iziti. In potem so še nekateri prileteli iz tega jata in potem sem poslal na Omišče, so takoj sprejeli, potem sem poklical tega mojega velikega prijatelja Ubrda, fotografa, oba sva seveda velika prijatelja Pirana in tako je poslikal piranske angele in evo, danes je knjiga med nami, tako približno je to bilo. To je bila kar velika brzina, ne? Ker ti si malo več kot eno leto v Asizijo in to pomeni, da je to od lanskega božiča do zdaj, zdaj lahko že začneš drugo jato loviti. Ja, to je moram reči, resnici na ljubo, da ti angeli kako lepo zgledajo in tako naprej, ampak tudi vzame je veliko časa. In patrije v Asizijo, veste, da se 64, so tudi zelo pozorni, vsak ima svoje zadolžitve in tako. In jaz sem pač vejo, da pišem tudi kaj v družino, ker je tam pač vidijo in da pripravljajo to knjigo. In potem je en patrij rekel, veš kaj, ti si zdaj tu v Asizijo in zdaj moraš tu delati, ne pa za Slovenijo. Tako da se me kar podučili, tako da ta druga jata bo malo čakala. Se pravi, da so patri kar konkretni, ne? Ja, zelo. No, pol bi te pa še vprašala tole. Midva sem bila sošolca, tako kot je že povedal, veste, jaz se njega spomnim, zamiš se ravno gledala sliko iz drugega razreda osnovne šole.
On je bil eden izmed zelo nagajivih sošolcev. To sta bila dva, Janez pa še en Petrček, ki sta tudi na vseh slikah skupaj in to je bilo živahno, tako da smo se kar hodili po šoli, oziroma sta nas ona dva hodila bolj. No, ampak, da je pa Janez pisal, to pa mi nekak ni šlo v račun, pa nam povej malo o tem, kak si sploh začel. Ne? Ja, to je pa veste dolga zgodba, ampak prvi, ne vem, ki je pater Milan, ki ga nimam, bi moral povedati. Veste, pater Milan je bil v 8. razredu, ne? Pater Milan Holc, 8. razredu, jaz pa v 1. In on je, kadar je bilo cepljenje, to je za njega bilo tako omedljeno, ne, za njega je to bilo najprej cepljenje. On se pa spomni, da se jaz tisti vrki telovadnici in mladiki, ko so vsi vrsti stali, hodil leto, ne, iz prvega razreda sem se kar dojavil meni in sem hodil in čakam, bil, vsak je mu dal injekcijo. In potem se moja mora sestri odpicati, ki ima v 6. razredu Kristina, ne, da bi umirila in tako. Ampak dobro, to je tako in takšen lepi spomin, res na osnovno šolo, drugače pa bi moral povedati, o čem že on. Kako si pisal? Ja, kako si pisal. Pet šoli, veste, v šoli smo dobili spis za pisati. Vsak naj napiše, bila je zima, moje smuči je bil, ali pa moje samke je bil naslov in jaz vem en petek večer, v petki so naša mama pekli kruh, in jaz tam za mizo sedim in bi moral pisati spis. In mama vidi, da nekak ne gre, pa kaj, ja, spis moram napisati, to pa to. In potem so mama videli, da to ne gre, pa so mi kar narekovali, spis moj. In se jaz to napisal, lepo odnesem v šolo. In to je bil takšen spis, da je bil objavljen v mladem klasu, to je glasilo v osnovne šole, to je mladike, ne. In tako, to je bil moj prvi objavljeni članek. Ampak v šoli sem pa vedno dobil 3 ali pa 4 največ za te spise. Ne? Pa se mi je zdelo, da sem dobro napisal. Ne? Se spomnil, je bil en spis Moj domači kraj in sem se spomnil, da sem napisal, da imamo, mi smo na ravnini, ne? Da imamo vrko hruško in jaz sem gledal na vrh hruške in sem potem opisal celo vas in vse to in sem dobil samo 3. In sem šel protestirati, ne, in učiteljici, ki me je bila zelo rada sicer, me pustilo ministrirati kadarkoli med poukom in tako naprej in vem protestirati, da ja, veš kaj, sej, če ne bi tako lepo pisal, ne, pa če bi bila vsaj kakšna vejica, samo neke pike pišeš, je pa 3 dovolj. Ampak zdaj priskočimo to, na fakulteti spomenjenega profesorja Mirka Mahniča, ki je predaval slovensko stilistiko, to je bil en edini profesor, pa da ni tu kakšen študentov, ki ga nisem nikoli špricao, ne, ali res vedno bil na predavanji. On je vedno govoril, ne, duhovniki boste, pišite, pišite vsaj dnevnik, napišite vsaj šmarnice, ne, duhovniki boste, to je tudi kulturni delavci na nek način, to je vznanjevalci besede, vsaj nekaj, to mi je tako nekako ostalo, potem je bila tu, potem smo imeli bogoslovci svojo revijo, Imakulata, smo tam pisali in tako naprej. Potem je bila moja sestra Kristina, arhivistka, ki bi rekla, da je vse zapisano, da se kaj ne pozabi. Ne? In potem pa počasi pisanje postaja nuja, tako v Piranu, recimo, ko smo obnavljali, pa sem spremljal tisto kroniko, potem pa druge stvari. Vse, kar sem pisal tudi tu na Ptujski gori, ko smo delali to zbirko. In pa še tvorce, ki tako lepo živijo in sem slišal krasne odmeve za letošnje še tvorce, ne. Torej, nekako postane nuja tisto, kar nekako človek mora zapisati enostavno in tako sem mora zapisati tudi Angel. Ja, v tem javno dostopnem portalu na Kobisu že imaš kar lepo število, ne, tako da glej, da ne bo to zdaj zastavljeno. In tako je nema se šlo, da to mislim. Ja, nič na spise. No, da pa bo pa mi tudi ostali nekako v angelskem vzdušju, pa povabim dve mali umetnici bodoči, da bo tam zaigrali eno angelsko glasbo. Ja, angela. Tako je malo se, zdaj veste, zdaj pa imete to. Yes. Thank you.
poti življenja je razdeljena v 4 poglavja. Naslovi poglavi pa so: prvo, z angelom storimo vsak korak. Potem, angeli svetih krajev in ljudi. Vsakdo ima svojega angela in angelske duhovne širjave. V prvi del so uvrščeni nekako angeli, ki so povezani z našim vsakdanjim življenjem, zaključijo pa se z mislijo, da vzdržijo le tisti, ki se v trpljenju rodijo. Ne glede na to, kje smo, je z nami vedno angel življenja, angel molitve in seveda še drugi angeli. Pa prisluhnimo nekaterim angelom iz prvega pogleda. Angel jutranje rose. Angela jutranje rose je sam stvarnik z vodnimi biseri po suki. Ko ga sonce zjutraj pozdravi, mu v tisočerih od bleskih odzdravi. Na to svojimi kapljami ptičke napoji, vse rastlinice osveži, človeka razveseli in mu z biseri posuje travne poti, da se hvaležno v nov dan na poti ustvarja bisere ljubezni. Ti pa ne padajo iz neba. Včasih je treba za bisere življenja odpuščati, trpeti in potrpeti, kakor to školjka bisernica naredi, ko tujek, ki vanjo zajde v dragocen biser, ne brez bolečenja in vztrajnosti, spremeni. Angel se zjutrom dnevu tiho umika in rosa s trave shlapi, ko pa se zvečer zemlja shladi, zopet s srebrnimi kapljami trave rosi. Tako človeka dan za dnem uči o življenju minljivosti. Vodni biseri hitro izklapijo. Le tisti, ki se v trpljenju porodijo, pred Bogom vzdržijo in večno obstojijo. Angel varoh. Angel varoh je med vsemi angeli najbolj priljubljen in čaščen. Ko otroci komaj prve zloge zajecljajo, sveti angel že čebljati znajo. Skoraj vedno so mame tiste, ki otroku v srce vsadijo svete molitve. A babice, ki pomagati želijo, mame pri molitvi in angela pri varovanju včasih prehitijo. Angel se nad babicami nič ne jezi, ker dobro ve, da njegovo delo po božji dobroti traja do človekovega zadnjega dne. Če pa samo za trenutek zapremo oči, lahko vidimo vse tiste trenutke, korake in dni, ko nas je angel varoh po božji dobroti rešil iz te ali one nevarnosti. Oh, kako moramo biti hvaležni. To, da varuje in rešuje, angel varoh rad izpolnjuje. Še posebej, če človek z njim prijateljuje in mu pomaga, da od prehudih naporov ne omaga. Angel zoranih njiv. Angel zoranih njiv se na mater zemlji spozna, jo ljubi, neguje in nad vsemi polje kraljuje. Zelo rad ima nad njivami jutranje meglice, ki so kot njegove perutnice lahke in svilene, razdeljene v pramene, lahko bi rekli, v molitvene namene. Čez dan nad brazdami, ki jih človek orje, bedi, da se živi na poti ali traktor bremči. Na koncu dela na vratniku postoji in križ čez zorano njivo naredi. Angel zoranih njiv še eno polje obdeluje, ki se njiva duhovna imenuje. Tudi tu ima dela zares dosti, saj so v brazdah skrite kreposti in duhovna semena, ki še morajo skliti, ter na svetlovo dneva priti. Potem angel vsako leto zima za vode, ki njive pobeli, vse brazde in njive izenači. Tedaj se zelo rada oprime otvara, da razlika med zasajenimi in praznimi brazdami ne obstaja. Angel zrani brast pa dobro ve in se zaveda, da spomladi, ko ne bo več snega,
Resnica prva uspeli in takole govori. Zasejane brazde bodo iz semen pognale, prazne pa bodo mrtve, brez življenja obležane. Zato angel ljudi nenehno svari in opominja na tisti dan, ko bo za človeka vsako sprenevedanje zaman. Gospod bo tehtal, kaj je zraslo iz naših ozad. To bo poslednje sodbe dan. No, zdaj ste morda že nekako dobili lahko vtis, da to niso samo pesmi o angelih, o enih lahkotnih vsebinah, ampak imajo tudi težo in pomeno. In seveda takšno knjigo je treba vzeti tudi v roke. Lepo se posluša, lepe občutke ima človek ob tem, ampak ko pa vzameš v roke, pa v miru in tišini in samo ti bereš, pa potem bereš te angele jutranje rose, pa vidiš tisto roso in tisto lepoto, ki jo lahko tudi skozi pesmi zaslutiš. Zato je tam zadaj tudi miza in za njo sedi ena prijazna gospa z lepi, na mizi je lepi aranžma in lahko tudi dobite knjige, zdaj v kakšni ceni. Ne vem, ali je po patrijali spovedal. Jaz je pa tako izkoristila, ko smo že pri besedi vprašanje, no meni osebno moram reči, bomo potem še koga izzvali, katerih angel mu je najbolj všeč, mi je všeč tale angel jutranje rose. Patrijane, vem, da ima vsak angel svojo zgodbo, ampak morda pa ima ta kakšno posebno, ali pa še kakšen. Ja, seveda vsak angel ima svojo zgodbo in če je malo zapremo, potem tudi sami vidimo naše angele, ki nas spremljajo. Tam smo slišali, kako moramo biti hvaležni. Jaz sem res hvaležen Bogu in angelom, ker so me toliko krat v življenju rešili. To vsak, te stvari so nam blizu, morda so tu pač obesedene in za vsakim angelom stoji zgodba, stoji, lahko bi napisali roman, ampak ta, ki je jutranje rose, angel, ne, ki je gorici všeč izgleda, je seveda ti spomini, veste, otroški, ta rosa, ko smo pasli jutranje rosi ali pa večerni rosi, te kapljice, ti odbleski, ampak to sporočilo, veste, vsak angel ima neko sporočilo. Danes imamo poplavo knjig o angelih, ki morda niso najbolj krščanski, bi rekli, ali pa niso iz krščanske tradicije, niso evangelski. Jaz sem poskušal pač tisto, kar kot manjši brat, kot duhovnik nosim v svojem srcu, kot pridigar, tako se mi zdi izliti in vdihniti, vdahniti v angele, neko evangelsko sporočilo, eno zlato zrno, duhovno misel, kako je pri tem angelu, ki me je zadelo, mene v srce ali mi je v življenju veliko pomenila, ker smo slišali, da vodni biser je ne ti rosa hitro slabija, ampak tisti biser, ki ga življenje porodi, ki ga trpljenje porodi, tisti ostane za večno. Ne. Potem bomo tudi sojeni, da to rečem, kaj bomo prinesli s seboj, kakšen biser življenja. Ne. In ta, ampak to je bilo čisto preprosto. Veste, sem bil v Piranu skoraj dve leti sam, kot pater, bil starejši pater Andrej, ki je potem pač zaradi bolezni in enostavno, jaz sem moral iti na tisoč krajev, on je bil sam doma, ni več moral trpeti sam zase, tako da sem potem ostal sam predvsej časa in ljudje so videli to stisko in so radi prihajali v samostan. En gospod, Tomas, že pokojni, bo da kdo pozna, pa je zelo rad prihajal v samostan in mi smo hodili tudi po večini, včasih na posilo so nas povabili, on je bil v penziji, bil pa je tudi direktor, bil je direktor, enkaj imel je veze med Piranom, politične tudi, ne. In tako naprej, in se spomni, je pač prihajal samostan in jaz sem ga takoj zaposlil, tako da je postal, pravzaprav je postal
vratar, telefonist, vse tisto, kar ko patra ni bilo doma, tako da so ga kar imenovali ljudje Pater Tomac, so ga klicali, ne. In jaz sem včasih slišal, ko sem bil na občino, takrat se je šlo za denacionalizacijo samostana in to so bile težke stvari, sem slišal, kak je govoril po telefonu, ja, veš, danes bo pa prišel pater iz samostana, glej, da bo vse v redu, ne. Je že naprej klical tja na občine, tako je, to je marsikatera brata. In včasih sem pa jaz tudi že imel vsega dovolj, ne, ker nisem imel nikoga, pač samostana se je pač on mora poslušati, ne, ki je tam kavo pil, pa mi je povedal, da mi se bilo to pa to, ne, in tako naprej. Zdaj pa ne more več, jaz pa imam dovolj, ne more več. Zdaj pa začel, ja, školjko biselnico si poglejte, pater, veste, koliko mora pretrpeti, da nastane bisel, ne, to ne nastane kar tako, ne. In tako je ta biselnica nastala in ta angel, prvo, veste, sem imel tudi te angele nekako posvečene ljudem raznim, marsikaterega, bomo še kakšnega slišali, in ta je bil posvečen gospodu Tomacu, ampak potem so lektorji, ne, bomo še govorili, rekli, ne, bomo to obrisali, da postanejo angeli bolj univerzalni in tako, recimo, ste zdaj slišali to zgodbo, recimo, za tega angela jutranje los. Lepa. Pa če bi šli kar k drugemu sklopu, angel svetih krajev in ljudi. Tu boste pa enega angela gotovo prepoznali. Začnemo s tem. Gorski angel. Gorski angel je Marijin ljubljenec in Božji poslanec. Poveljuje krilacem, razsejanim v cerkvi in še naokrog, da ne bi kdo z svetega kraja odšel praznih rok. Vsi drugi angeli na gori milosti ga poslušajo in se njegovih navodil zvesto držijo. Drugače bi Mariji plašč zdrsnil na krilo in angela s kadilnicama bi se zaklepetala, se stražnega mesta odmajala. To bi se angelci vrh oltarja v nebeški gloriji zbrani smejali, se iz gorskega angela malo ponarčevali. A gorski angel se ne da. Vedno se trudi in gara, da je vse na pravem mestu, kar se da. Od samega začetka je samo Božji volji v dan. Marijo posluša, ker je takšna njegova duša. Ko je bil prvi na zemlji poslan, je luč prinesel čez nebeško plan. Na haloški hribček, s holmijo v dan, devici Mariji nekam znam. Na to je slepo deklico obiskal. Je odprl oči, da je na gori videla svoje luči. Tako se je začelo angelovo veliko delo. To se je Mariji dobro zdelo. Prevzela je pobudo in čudežno končala delo, ki je bilo za angela preveč smelo. Odprla je srce ljudi, ki so svetišče gradili na kraju, kjer je luč zasvetila v temi, na hribčku, podobnemu tistemu v Judeji, kjer je sveta družina počivala, ko je na popisovanje v Betlehem šla. Takrat je Marija Jezusa nosila in ga svojim plaščem varovala. Na gori pa varuje vse ljudi, ki pod njenim plaščem iščejo milosti. Angeli njen plašč širijo in držijo, da množice romarjev svojega cilja ne izgubijo. Gorski angel ponosno vse to opazuje. Ve, da na gori Marija ukazuje. Zato rad pohiti in svoje naloge dobro izvrši. Veliko dela je imel že s Turki, ki so hoteli cerkev požgati, da je morala Marija sama čudežno posredovati in s črnimi oblaki cerkev zakriti, nevernikom zle naklepe zlomiti. V času komunizma so nesrečni ljudje, ki so jo ves čas kot mater častili, vrata njenega doma lastnoročno zaklenili. Še angel je ostal v cerkvi ujet in je sam Marijino podobo žalostno gledal 6 dolgih let. A nikoli ni obupal in ostal pri miru. Vse skozi je upal, počasi in preudarno delal in se trudil. Sad njegovega dela so oznanjeni gorski zvonovi. Svetišče je spet odprto. Pridite, slovenski rodovi.
Danes Marija v prelepi baziliki kraljuje, gorski angel pa ponosno nje ukaze izpolnjuje. Vedno se giblje, sem in tja hiti, spodbuja in spremlja ljudi, dobre patre pozdravi in naklonjeni županji odzdravi. Tako se na gori vse lepo vrti, da bo Marijino pesem slišati do konca dni. Še eno nalogo ima angel za domačine, ter za romarje iz domovine in tujine. V tihoti bazilike jim kaže njihov prostor pod plaščem gorske Marije. Angel svetega Frančiška. Svetniki so posebni ljudje. Njihovi angeli so pravi garači od rojstva do njih smrtnega dne. Tako ima angel svetega Frančiška tri pare kril, med tem, ko angelom navadnih ljudi zato stujeta le dve prtvici. Angel svetega Frančiška, tudi Seraf imenovan, pa je moral velikokrat in hitro čez nebeško plan. V otroški Frančiškovi dobi je angel živel še kot vse spodobi. Ako se je Frančišek znova rodil, bi njegov angel skoraj zamudil. V zadnjem hipu je pridrvel in nad njegovo nagoto pred škofom svoje krila razpel. Potem je za njim in z njim hitel od cerkvice do cerkvice, do bližnjih in daljnih ljudi, prvih bratov in klare in obnorele asiške raje. Prehiteti ga je moral na poti v Rim in papežu znamenite sanje prinesti, ter vse nasprotnike zmesti. Tu in tam je Seraf tudi pesnik moral biti in temine Frančiškovega duha sončno pesmijo osvetliti. Kdo bi našteval vse korake in ljudi, ki jih je Frančiškov angel moral prehoditi? Zato v nebeško priznanje ni moglo biti. Dobil je to čast in nalogo, da na gori Laverna, znamenjah Kristusovega trpljenja, to ceno odrešenja z žarečimi žarki vtisnejo Frančiškovo meso in kri. Bolj vzvišenega poslanstva pač za angela ni. In na koncu vseh Frančiškovih poti, pri Mariji Angelski, je njegovo mrtvo telo s svojimi šestimi perutmi pokril. Ko so žalostni brati odmolili in odpeli, se je s predragoceno Frančiškovo dušo vzdignil do blaženega raja. Od tedaj ponosni Frančiškov Seraf čaka nova Božja navodila. Morda jih je že dobil in se k drugemu Frančišku v sam sveti Rim napotil. Enkrat bomo videli.
po tem poglavju angeli svetih krajev in ljudi, seveda ste prepoznali svojega angela, ne, gorskega, potem je asiški, kopiranski, tako da nekako lahko zaslutimo, da so to tvoje tri sveta mesta, ali imamo prav. Seveda, tri mesta so najlepša na svetu. Ptuj, Asizi in Piran. Lahko bi našel tri identične ulice morda v teh mestih, in ta mesta imajo eno posebno dušo, v kateri so ujeti trenutki tisočletij, in kot rečeno, Asizi ima še seveda to mistično srce, tuj pa ima goro, Ptujsko goro, v kateri sem že v začetku povedal nekaj, kako je, kakšen je moj odnos do gorske Marije, in ko slišim to pesem, se mi zdi, o Marija, naša nada, vedno lepša, ne samo zato, ker je zbor vedno lepše zapoje, ampak ker je res vedno lepša. Ko človek pride po dolgem času, torej se vrne, pride domov in sliši to pesem, in ko se prej za trenutek stopil v cerkev, se Marija vedno bolj smehlja na gore. In to sem toliko krat razlagal in toliko krat ponavljal, pa bom še eno stvar za vas, ki ste tu doma pod Marijinim plaščem tako blizu, da bi to bil in ostal to zlato zrno, o katerem govorimo, to, da bi ta milostni kraj vedno znova začutili, da bi rački romari vedno znova vztrajali, da bi Marija na gori res kraljevala. Te milosti nimajo vsi ljudje, morajo priti od daleč, od daleč, iz cele Evrope, pa še dalje, da pride vsem na goro Mariji. Torej, to je goro prav gotovo nekaj posebnega. In vam želim, vam in sebi, da izkoristimo to milost. Pred nami je tretje poglavje. Vsakdo ima svojega angela. Prisluhnimo morda Kristininemu angelu in še angelu ostarelega asiškega patra. Kristinin angel. Kristinin angel je bil hitrostni rekorder. 300 km na uro je s Kristino skozi življenje vozil. Pozorno je vodil vse njeno življenje. Skozi vesele, zadovoljne, ustvarjalne dni in skozi trpljenje. Nenadoma pa se je poslovil in odšel. Še prej pa bližnjim angelom velel. Poprimite za moje delo, da ne bo preveč trpelo. Da bi Ptujska trojka obveljala, se gradnja minoritske cerkve dokončala. Da se družina hitro opomore in da brat Janez ne izgubi opore. Ko je ta novica prišla do mame, so rekli besede znane. Samo Bog življenje da in ga spet vzame. Angel ostarelega asiškega patra. Angel ostarelega patra je mlad in okreten. Čisto nasproti od patra, ki je bedežen in težko pokreten. Vedno je blizu in usmerja voziče in pazi, da se kaj ne zgodi. Ko mladi brat za ročaje drži, na hodniku voziček kar tako izpusti in dela glavolije, da se stari pater smeji, saj ve, da angel nad njim bedi in da je vse tole igra bratske ljubezni. V veliki obednici kar na svojem vozičku šti. Zraven njega brat bolničar sedi, ki je patrov angel na oko govori. Tudi ti boš enkrat star in ti za hrano ne bo preveč mar. Tako brat bolničar s angelsko roko za starega patra skrbi, mu po kosilu brodle odveže,
in pater se spet nasmeji. Na to navadno malo zaspi, ker mu angel zapre oči, da lahko sam nad svojim malo bi. To se vsak dan samostalno ponavlja. Angel pa svojo nalogo vestno in lepo opravlja. No, tu vsekakor je najbolj izrazit prvi, oziroma prvi prebrani, Kristinin angel, ki je vsekakor posvečen tvoji pokojni sestri. Je pa še veliko drugih zelo zanimivih angelov, recimo ministranski angel, angel tiskarjev, angel restauratorjev, angel voznikov, tako da so vredno tudi tu ene osebe, s katerimi se sodeloval. Ja, seveda, tu so, ko si rečeno, zadej zgodbe, dolga leta sodelovanja, tudi veste, televizije, ne? Kot veste, to pomeni, da je bilo z temi vsemi ljudmi vsaj 30 let sodelovanja. Seveda, moja sestra Kristina je posebno poglavje, sem napisal knjigo o njej, morda veste, torej ona mi je bila res veliko več kot sestra, bila je moja svetovalka, bila je prijateljica, usmerjevalka in še. Morda ta ministranski angel, ko ga boste prebrali, če ga boste prebrali, boste videli, da je malo navihan takšen, ne, ker je bolj autobiografski, bi lahko rekli, torej sem nekako svoje življenje zaobjel v tem ministranskem angelu, ker jeste, to je, jaz se sam čudim sedaj, kako sem uspel jaz kot otrok vsaki dan, torej, ko sem postal ministrant, v drugem razredu, 11. februarja leta 1962. Pater Max, pokojni, Bog pa je dobro, nas je zbral ministrante, bilo nas je enih 18, ki smo polagali za obljube, poslušajte, za obljube. Pater Max je sedel na sedežu, zraven so bili stari ministranti, pokojni Danilo in drugi ministranti, torej njen brat. In potem smo morali poklekniti pred patra Maksa in se točno spomnim, kako je pater Maks imel tremo, da bo ta noga bo ta tako letela, bo je pa bila knjiga. In ministranti, to je bilo v obednici, ne? Tisto, to je bilo polno, to je po zidovih, je teklo tudi po zimi, to je, ni bilo druge cirkve, tam je bilo nabito in potem kot pri mašniškem posvečenju, skoraj roke na knjigo in potem jaz, Šampel, Janez, nevredni služabnik Božji, obljubljam, da bom svoje ministranske dožnosti vršil vestno, pobožno in natančno. Evo, še zdaj se spomnim. Veste nas pripravilo, vse latinsko, del filetifikatu, juventute mea, vse to, so smrli, očito smo vse vedeli, ko smo to vedeli, bo to slovesno smrli. Od takrat vsaki dan sem bil pri maši, sam se mi čudim, kako to je 5 kilometrov skoraj, ne, je bilo do Ptuja, no potem so mi kupili bicikl, to je spet posebna zgodba, da sem potem s tem kolesom, ki se ga mnogi še zdaj na Ptuju spomnijo, ne, starejši, potem hodil ministrirati in kako je to bilo še prej, veste, to je spet povezano s patro Maksom, on je to veliko krat povedal pokojni, morda to veste, ne, na vsake misijone, kjer smo bila skupaj, je vedno začel to na misijonu, ne. Kako se je zgodilo, namreč, jaz sem imel dve sestri, žal obe že pokojni, ne, in jaz, te še tistega najmlajšega Tončeka, našega še ni bilo, ne, ki je najbolj satan. Dobro, jaz sem med tema dvema sestrema mogel hoditi k maši na levo stran, na žensko stran, veste kaj je to? Na žensko stran, vse ste slišali, kakor sem bil, ne, prvem razredu, tako in jaz sem mogel med njima biti pri maši ob 9. na ženski strani, to je bilo takrat strogo ločeno. In neke nedelje sem se ujonačil in prebegnil na drugo stran. In tam sem bil tako bojevit, ne, da je prišel pater Max iz oltarja, dol, ne. Dol me pojel za lase in me vlekel gor na oltar in sem poleg njega mogel stati celo mašo na koncu. Samo sem mislil, kaj bo, ko pride do Boga, da me sestri zatoži. Mrtev, ne. Celo pot sem poslušal, celo pot, ne. Ampak nista nič ma vedel, ne. To si ima vedno šel dobro. Nista nič povedala, ampak potem, hitro potem, morda 14, 2, 3 nedelje, potem me je že pater Max poklical, ne, ki bi
so torej čili se pojavili za ministrante in potem so začeli učiti in tako sem videl, postal ministrant na tak način, to tako okvirno nekaj piše, noti tudi v Angelu, ampak to so, pravi, to so pač te zgodbe, ki jih vsak med nami ima, vsak med vami jih ima in moramo biti res hvaležni za, za vse te angele, za vse to, kar se zgodi po Božjih poslancih. Moramo pa biti seveda odprtega srca in so tudi angeli, ki nas malo svarijo, da si ne bi mislili, da mi vse naredimo, ne? In da smo mi gospodari in tako naprej. Ampak to boste prebrali, gremo naprej. No, smo že pred četrtim sklopom, za katere nekateri menijo, pač tisti seveda, ki so že temeljito prebrali to zbirko, da je ta sklop najbolj poglobljen z razno močan. In prosim, mi smo privokli kratko. Angel odpuščanja. Angel odpuščanja je nežen, abstrajen, ker dobro ve, da odpuščanje človeku težko od srca gre. Tako enostavno je sovraštvo pot odpreti, z eno besedo ali kretnjo mostove podreti do srca, do bližnjega, do Boga. Če pa ta podrtija v srcu obleži, se sovraštvo množi, duša vedno bolj trpi, pravzaprav trofni, ker v sovraštvu pravega življenja ni. Koliko korakov in poti ter koliko dni, morda let in mesecev človek potrebuje, da angel odpuščanja spet v duši zakraljuje. To Božja milost določuje. Se brez Božje milosti in pomoči angel odpuščanja src ne more osvoboditi iz oklepov sožnosti. Ko pa se Božja milost od duše dotakne, angel odpuščanja vse, ki jim človek odpušča, obvesti, da v preganjenem srcu sovraštva več ni. Tako se človek znova rodi, ponovno zaživi. Angel odpuščanja pa veselo naprej hiti in tuhta, kako prinesti odpuščanje še med narode in ljudstva in med verstva sveta, ter povsod tja, kjer odpuščanja še ni doma. Angel smrti in večnosti. Angel smrti in večnosti ni prudnež, ne birič in ni tiran, ki bi na zemlji kar tako življenje spravljal v stran. Sveti Frančišek je zapisal, da je smrt telesna naša sestra. Vse sestre in sestrice, ki jih poznam, so zlate zvezdice. Nikoli nič slabega ne storijo, svojim bratom in sestram samo dobro želijo. Smrt je torej zlata sestra, ki po angelovi roki človeka skrbno pelje naprej, ko se konča njegova življenja cesta. On stran poti, gledano z druge strani, pa angel smrti nebeško ime dobi. Imenuje se angel večnosti. In čeprav morda še ni potihnil jok zbranih v odprtem grobu, se angel večnosti nič ne jezi, ko otožni ljudje ob grobu ihtijo, molijo, se žalostijo, o smrtni kosi ali o kruti usodi govorijo. Kakšna je druga nebeška stran? Njen izgled je nam še nejasen in neznan. A angel jo dobro pozna, kot tudi nebeške ceste in poti, ki vodijo vsaj tri smeri. Ko bo enkrat angel z našo dušo prestopil prag očetove hiše, verujmo in upajmo, da nas bo popeljal tja, kjer nad vrati piše: pridite, blagoslovljeni mojega očeta. Angel tretjega dne je zelo viden in poznan, se z nebeškim žarkom tretjega dne obsijan. Veselo oznanilo skozi rodove prinaša, na veliko noč se posebej oglaša. Drugače se najbolj zadržuje na Božji njivi, ki odpira temne pokrove grova, da vanj posije Božja odrešenska svetloba. Tudi v grobnicah širom sveta se rad mudi,
a najrajši v grobnici svetega Frančiška v Asizi v Bedi. Tukaj ga začutijo romarji z vsega sveta, drugače jih pot ne bi pripeljala tja. V Asizijo namreč angel tretjega dni prek svetega Frančiška dan za dnem po vsem svetu radostno deli, prinaša in razglaša večni pozdrav od mrtvih ustalega, ki je brez časa. Mir vam bodi. Aleluja. No, tako smo slišali zdaj iz vsakega sklopa nekaj angelov. Jaz bi pa nekako izzvala Barbaro, ki je tako občuteno prebrala te pesmi, pa tudi ti verjetno že Patrijane zapoznaš dalj časa. Kako si pa ti recimo sprejela to vest o tej pesniškem daru Patra Janeza in ali bi morda tudi ti izbrala kakšnega angela, kateri tebi te posebej nagovoril? Boš ti stano. Seveda. Jaz Patra Janeza, v bistvu sva kar veliko skupaj delala, ko je začel ustvarjati še Tvoržce. In za angele sem pa zvedla čisto slučajno zadnjič, ko sem brala Ognjišče, kjer je bil v bistvu program oziroma Miklavžev dodatek, kjer so bile vse knjige predstavljene in sem rekla, wow, ne, zdaj pa Patre Minoriti, pa so začeli pisati. Namreč, mislim, da kakšen mesec nazaj je šla knjiga Patra Andreja Šegule, tako da, ja, potreba kar nekaj brati, ne. In ko sem Patra Tineta prosila, da mi knjigo posodi, se meni knjiga odprla, ne boste verjeli, na angelu vsak dan jih skrbi. Ne bom ga danes brala, ampak je bil pa res tako prav zanimiv, no. Se mi zdi, da vsak dobi v enem določenem minutku angela, ki mu takrat paše. No in potem, ko sem listala, da, to je bil prvi, ki sem ga prebrala, ko sem pa listala dalje, pa če ga smem enega z vami podeliti, da se mi je vzdel veliko boljši, samo da ga najdem, sicer bolj pozitiva, angel na smeha. Če ga lahko preberem, angel na smeha je dobre volje in se vedno smeji. Pravijo, da je smeh pol zdravja. Zato angel tega spoznanja ne zapravlja. Ima edinstveno poslanstvo in znanje. Saj govori prav vse jezike sveta. In vse odgovore prebere iz veselega srca in z nasmejanega obraza. Angel smeha je le eden. Smeha vrst pa je toliko, da bi jih lahko naštevali cel teden. Otroški smeh je prisrčen in prikupen. Smeh iz čistega srca prihrumi kot hudournik suhega zlata. Na smeh bolnika upanje vrača in ganljivo je videti na smeh berača. Narejen smeh prav ničesar ne pove, saj se z njim človek samo sonče zove. Na smeh ima tudi to dobro lastnost, da je narezljiv. Angel z njim ljudi hitro okuži, v njih veselje porodi. Zdravila za okužbo z nasmehom pa ni, saj je nasmeh sam najboljše zdravilo za telo in še bolj za ranjeno dušo. Ta je trenutno moj najboljši. Zdaj pa bi dali še Patro eno tako lepo zaključno besedo, ali pa več. Ja, to je... Res hvala Barbari, zato nam je tako lepo brala. Marsikaj mi je padlo na pamet, marsikaj sem pozabil, zato sem si tu napisal, da bom moral napisati tudi angela pozabljivosti. Marsikaj tukaj sedaj slišal, pa bomo še kakšne rekli, 5 minut si bomo še vzeli.
Ne, da ne bom pozabil to, kar je Dorica že prej me opozorila, to je knjige za vas, so, veste, to zdaj ni samo založba in tako, kot smo delali to včasih na gori, ne, zdaj je tudi tu drugače, če to dela založba, družina ali ognišče, potem je pač treba poravnati račune in popust pa je, ne, drugače bo 15 evrov, danes je 12 evrov za vas, za pevce pa je polovična cena tukaj, evo, ker so se tako lepo pripravili, tako pili, polovična cena za pevce, več, torej to je eno majhno darilo, o tistem ta velkem bom pa še povedal, Dorica, spomni me, če mu pozabo, ker tisto pa za konec šparamo, to pomeni to glede cene, zdaj ta izkušnja, kot jo ima Barbara, marsikdo mi je povedal, tam pa, evo, to je bil angel za mene, ne, torej, par stvari nisem slišal, ampak veste, da angeli so pač, torej, če smo odprti, se jih vsi čutimo to, to pomoč, koliko stvari v življenju se nam je zgodilo in koliko korakov, koliko poti, koliko milosti. Angeli so Božji glasniki, ki nam to vse jemljajo iz Božje dlani in nam prinašajo. Zdaj, da rekel sem, da moram napisati angela pozabljivosti zato, ker sem imel tako scenarij, ne, svoj, da bom povedal še nekaj, kar moram zdaj povedati. Namreč na vsake predstaviti so bili, ali so bili tiskari, ali so je bil direktor ognišča, ali je bil tale oblikovalec, ali pač nekdo, ki je še kaj povedal ali kaj pojasnil, da sem se lahko posebej zahvalil za to njihovo delo, za njihov trud. Moram reči, da je knjiga tudi na knjižnem sejmu v Ljubljani in konkurira za najboljše oblikovanje te knjige, konkurira torej ognišče na knjižnem sejmu v Ljubljani. Ampak do crkve imamo vseeno nekoga tukaj, ki bi se rad posebej zahvalil za 30-letno sodelovanje na vseh področjih, tudi na duhovnem in pa predvsem na asiškem. Torej, bomo prisluhnili najprej angelu, pa boste potem že videli, kdo je. Bomo prisluhnili nemo posebnemu angelu, še vsajkrat. Angel poznikov je čuječ in previden. Po širnih cestah sveta potuje, voznike spremlja, z njimi modruje in jih prepričuje. Če boš pozoren na druge ljudi, bodo tudi oni pazili, da se tebi na cesti kaj hudega ne zgodi. Žal te angelove modrosti ne sprejemajo vsi. Tako se dogajajo nezgode in nesreče, ki so tudi za angela zelo boleče. Takrat svoja angelska krila povesi in ves žalosten druge angele obvesti, naj pridejo na pomoč, na vso moč. Angela voznikov najbolj teži, ko vidi, da za volanom omamljen človek sedi. Proti alkoholu in drugi angel pač nima nobene moči. Le silno se boji, ker vsak hip lahko življenje pijani voznik ali nedolžen človek izgubi. Zato se toliko bolj veseli, ko vidi šoferja, ki prijazno in pozorno za ljudi, tovor in vozilo skrbi. Rad na pomoč priskoči, potrebnemu tudi zastonj prevoz omogoči. Na cesti se izogne vsaki luži, tako si zares priznanje zasluži. Zaradi vse večjega prometa, ki našo zemljo prepleta, na nebo pušča svoje sledi in proti vesolju drvi, se angel voznikov lahko tudi utrudi. In če morda kdaj za trenutek umaga, mu angel varuh vedno in takoj pomaga. Angel vozniko in šoferja, v vozadju pa sem seveda tukaj videl našega asiškega prevoznika, gospoda Šega, ki tam v drugi vrsti vidite snema zdaj, ki nas je skozi 30 let že vozi v Asizi in spremlja vse te skupine in upamo, da nas bo tudi prihodnje spremlja v Asizi in tudi pomaga vse te naše projekte. Tudi angele, da imajo primerno ceno in se mu res pri srcu zahvaljujem za vso to naklonjenost. Ker ni vseeno, veste, eno leto smo pa šli brez gospoda Šege v Asizi, ne?
Martin, se spomniš. Ne? In potem smo mi šli na Laverno, veste, na Laverno smo zgrešili, ne? In smo šli na drugi potem in smo šli po eni oski, oski cesti, strahotni cesti, ko so že angeli in patra Janeza zapustili, malo so vsi videli, ne, da je patra Janez na trnih in to je, dobili smo 2 ure in torej, ni vse eno, kdo vozi, ne? Tako da šoferji so zelo pomembni, ampak takrat pa je v tisti največji napetosti angel spregovoril po Martinu, veste, po Martinu, gledajte, tam je. Jaz sem bil tako že živši in tako napet, potem pa je Martin slišim, kako je Martin rekel Atiju, Ati, tu sem še pa ja že vozil. Da sem jaz to slišal, evo, takrat pa. Rekel, smo že rešeni. Nobene težave več ni bilo in so se vse stvari rešili in smo tudi potem srečno prišli na Laverno. Ampak to je kako pomembno je, vsi smo šoferji in to je vam želim res, to je, ko se zahvaljujem gospodu Slavku, vsem vam želim, da bi vas angeli spremljali na vseh vaših korakih, na vseh vaših poteh, v tem božičnem, adventnem božičnem času, ko tako lepe angelske pesmi pojete na gori, pogledajte v baziliki, koliko angelov je iz vsakega z glavnega oltarja Marije, koliko ljudi praša, tako so to poskušajte z odprtimi stvari spremljati. Angelom se lepo priporočajte in nič se vam ne more zgoditi. Vse pa, kar dobivamo iz Božje dlani, pa pač moramo sprejeti na poti našega življenja. Se že moram zahvaliti, ne, konec. To pomeni, se vam res pri srču zahvaljujem za vse, ki ste prišli, za vse, ki boste to knjigo vzeli, ker je napisana zato, da gre med ljudi. Ne? Zato je tudi cena, to je zelo primerna, vse tako mi vsi pravijo, da vzamete še za koga, koga obdarite morda, ker angeli so nekako tako mišljeni, tako tudi pisani, da prinašajo, torej ste videli zelo različno veselo znamilo, ampak tisti angel vsak dan je skrbi, ki je Barbara ga samo omenila, ne, ki je pač tudi malo realističen, ne, malo realizma prinaša, ker vsak dan je skrbi nas včasih malo preveč obtežijo in angel vsak dan je skrbi nam pomaga. Torej, vsekako, prisrčna hvala, da ste prišli, bilo je lepo, sem hvaležen patru Miletu in sobratom, da so me povabili, da sem lahko prišel po dolgem času na goro, da sem slišal, da vas vidim, da sem slišal tako lepo petje, pa tam tiste dve, ki ste zdaj že tako zrasli, da so že pravi gospodični, mislim, plavtistki, ne. Prosim, oni dve dobita pa za stojn daril od patrijana za taj narista, ne. Potem pa zgodi smo rekli za pol cene, ostali pa vzemite, pozdravite vse, ki jih srečate in bomo se videli spet enkrat. Kdaj pa je odvisno od vas, zdaj bolj kot od mene, ker sem rekel, da bom na koncu nekaj povedal. To pa je, da zbor, ne vem, če bo za en avtobus, ampak zbor, pa starejši zbor, pevce, pa še koga, račke romarje, vabim vas izi! Kot eno tako skupno zaključno molitev bi pa še enemu angelu prisluhnil. Zadnji angeli. Angeli so čisto angelski. Ne da se jih videti, ne otipati, da pa se jih čutiti, če jim pustimo blizu priti. Celo pobožati se pustijo. Tam, kjer zelo trdno stojijo, Božje naročila spomnjujejo, nas in naše življenjske poti varujejo, nam odpirajo duhovne oči in ušesa, da bi slišali Božje besedi in ne bi zašli iz prave poti. O angelski naravi ne vemo kaj dosti, se to daleč presega človeške modrosti. Iz samega imena pa izhaja, da se angelom bolj moška stran podaja. A zdi se skoraj nemogoče,
da nežne angelske roke ne bi imele vsaj nekaj ženske miline in dobrote. Kaj angeli so? Kako in zakaj pomagajo? Pri dosedanjih spoznanjih ostanimo. Angele veselo sprejmimo, se jim lepo priporočimo. Tako enkrat pri Bogu v nebesih med angeli svoj prostor zagovimo. Bi še pa tretina želel? Ja. Je toliko bilo lepo in lepega povedano, tako da nite, ampak bi se res tudi v imenu naše skupnosti zahvalil še enkrat na koncu pa zrejanožen seveda posebno Milikato in vsem, ki ste se ne pozvali, tako smo takrat obivali. Če bi na Tujski gori samo povabili na tujno predstavitev, recimo, ne vem, budemo priči pet godcev, ne? Zdaj pa nas je tukaj, mislim, da okrog 40, ne? Tako da se... Pa na Sizi ne bi bili povabili. Thank you.